Hvala lepa. Ves čas se bom gibal po cesti, ki jo vidite, samo da je predstavljena recimo tam v sredino prvega desetletja 20. stoletja. In če ste šli po tej cesti navzdol ali pa navzgor, ste prej ali slej naleteli na ljubljansko mestno hranilnico in levo spodaj je okrog leta 1945 Lavoslav Šventner imel tam svojo knjižnico, svojo knjigarno. In pravzaprav o tem, o čemer bom danes pripovedoval, je neka vrsta zgodba, ki se dogaja v Ljubljani, čeprav govori potem o različnih evropskih slikarjih in umetnikih. Ampak ves čas pravzaprav se giblje med recimo to izložbo Lavoslava Šventnerja, pa med licejsko knjižnico, pa med Marjaniščem, pa med Alojzijeviščem in na konc koncu tudi pri Jakopiču v njegovi kavarni v Evropi. Skratka, rad bi rekel, da živim v Ljubljani in premišljujem, kako se v ta prostor naseljuje moderna umetnost. Seveda, če pogledamo zdaj, kako se je pravzaprav vsa stvar začela, bomo ugotovili, da recimo okrog leta 900, če ste bili na Dvornem trgu, to je njegova prvotno Šventnerjeva knjigarna, tam so se ljudje ustavljali, skratka, kritik je bil pravzaprav na cesti. Kje je videti umetnino? Ne? Če niste rekli, gremo v kakšno cirku, ste pravzaprav ves čas hodili po Ljubljani in iskali in gledali različne slike. In recimo, še leta 1900 Vatroslav Holc piše o jami in njegovih slikah in prav minulo jesen so bile po nekaterih ljubljanskih izložbenih oknih razstavljene različne portretne študije, vedute, Ljubljane, okolice in tako naprej, zbujale so splošno pozornost občinstva, kolikor je po svojih priprostih in vsakdanjega življenja zajetih predmetih, toliko in po nenavadnem načinu slikanja. In to je bil seveda Matija Jama, ki se je lansko leto vrnil iz Monakova in potem je seveda slovenski narod o tem tudi teh slikah pisal. Skratka, vi stojite na cesti, in recimo ste pri Kolmanu ali pa pri Baharju, recimo tam, kjer je bila mogoče trgovina malo bolj zanimiva, naprimer, da je imela, ne vem, kitajski porcelan in med tem porcelanom je bila Jakopičeva breza ali kaj podobnega. Ta skušnja, seveda, ni nič kaj posebenega. Sej, recimo, če ste bili v Parizu in ste hodili po Kartier Latin, ste naleteli na Durand Ruela, ki je imel ravno tako trgovino z izložbo in ravno tako ste z ceste gledali slike. Seveda s to razliko, da če ste noter vstopili, ste vendarle bili v galeriji, medtem ko če ste vstopili v založbo in knjigarno Šventnerja, ste lahko videli zelo lepo opremljene slike, da nimo knjige, da nimo našega Cankarja. Tisto, kar je mogoče zdaj bolj zanimivo, je to, da se zgodba o recepciji moderne umetnosti pri nas začenja v, ne samo na cesti, ampak seveda tudi v literarni obliki. Recimo, razpon mojega razmišljanja bo šel nekje med Stritarjem, njegovim Zorinom, ki je 1861. leta nastajal v Parizu in med Izidorjem Cankarjem, ki je 13. leta v Domu in svetu objavljal svoj potopis z poti. Se pravi, ta prva izkušnja umetnosti je bila pravzaprav, oziroma slikarstva, je bila na nek način povezana z idejo, da umetnik opravlja svoje vandarjare, pisatelj, da poroča o tem v pismih ali poroča v potopisih, kar je seveda pomenil, da ko se recimo v razponu med Muriljom in med Ticijanom, kar se tukaj dogaja, da ste pravzaprav ves čas v nekem bralnem okolju,
ne toliko vizualnem, ampak kot bi morali pravzaprav, če hočete razumeti moderno sliko, ker jo ne morete videti, ker niste v Louvru, imeti literarno izkušnjo, dobesedno v smislu tega, da apel podobo na ogled postavi. Se pravi, da se likovna umetnost znajde v literarnem okolju in temu se reče ekfraza. To je besedni opis slikovne podobe. Pri nas pravzaprav nimamo tako dobro, recimo, da bi imeli depikcijo pa deskripcijo, ne? Tako kot lahko latinščine depiction, description, zelo dobro ločite. Ne? Ampak imate recimo opis pa upodobitev, recimo, da bi saj približal se tej situaciji. To je starejša literarna ekfraza, je stara literarna kategorija, najdejo pri Homerjevu na Ahilovem ščitu. Potem je ena velika tradicija, ki so jo seveda vsi ti naši pisatelji poznali iz Horaca, iz njegove Ars Poetica, to je ta znana ut pictura poezis, ne, tako kot velja, kot je v sliki, je tudi v poeziji. Ampak za samo umetnostno zgodovino je mogoče značilno nekaj, da je Svetlana Alpers, ko je študirala Vazarja, ugotovila, da so opisi umetnin pri Vazarju, v teh njegovih znamenitih biografijah, narejeni na način ekfraz. Zdaj, v literaturi se ekfraze kažejo največkrat kot neke vrste ikonični povzetki. Recimo, to so fragmenti, sežetki, strtki, kjer je realna umetnina opisana v poeziji in prozi. In tukaj imate dva načina. Eno je, da se pisec drži tistega, kar je videl. Ampak literati ponavadi nimajo preveč dobrih živcev, da bi to delali. In so bolj pogosti domišljijski, jaz bi temu rekel, razvojni opisi realnih ali pa izmišljenih umetnin. In če pogledate recimo moderne retorike, naratologije, imagologije, boste videli, da je pravzaprav ekfraza skoraj glavni prostor, glavni lokus, s katerimi se te stroke ukvarjajo. In zdaj, če sem prvič v življenju pravzaprav tukaj in govorimo o umetnostni zgodovini, gre vendarle za neko umetnost opisa in nekateri avtori, kot so recimo Rafael Rosenberg ali pa Dario Gamboni, razmišljajo celo o umetnostni zgodovini kot ekfrastični stroki. Še posebej važno je to, ker recimo se od Denisa Diderota naprej kažejo ekfraze v likovni kritiki. In so ekfraze zelo pomemben način, kako se uveljavlja v kritiki vrednotenje. Drug problem, s katerim se ukvarjam, je to, da pravzaprav nismo vedeli v 19. stoletju, kako naj temu, čemu rečemo danes, likovna umetnost rečemo. Levstik, recimo, je uporabljal živopisje pa lesorezje. Literati so se v glavnem ukvarjali z tem, da so bili obrazniki kot pri Prešernu, se pravi, da so naredili besedo obraz, ki ima eno staro, še iz stare krščanske tradicije, eno staroslovanske tradicije, eno tako korenino vleče naprej, da so začeli uporabljati besedo obrazne umetnosti. Recimo Pleteršnik v slovarju, on prav, galerija je slikohram. Ali pa recimo izgubljene besede iz tega časa so dolbništvo za kiparstvo in obrazništvo za slikarstvo. In praktično vse do Franketa, se pravi, torej praktično do 1880-90, je ves čas v uporabi neke vrste obrazilna ali pa obrazovalna umetnost. Se pravi, kjer gre po eni strani za ta ruski obraz, po drugi strani pa seveda gre za obrazovanje kot formalno upodabljanje. Toda Franke enkrat, ko pravi, kaj so die bildende künste, on reče, to so umetnosti, ki upodabljajo. In potem se zlasti po letu 1900 zmeraj bolj uporablja beseda upodabljajoča umetnost, recimo pri Raškercu, pri Jakopiču, ko naredi prvo zgodovinsko razstavo 10 v paviljonu. In recimo, kjer sem jaz učil, moja akademija se je do leta 1963 imenovala Akademija za upodabljajočo umetnost in se šele 63. leta preimenovala v Akademijo za likovno umetnost, verjetno tudi pod vplivom seveda takratnih modernih tokov, ampak
zares je pojem likovne umetnosti potem šele Cankar uporabil, pri čemer ni mislil toliko na nek gestalt, ampak on prav, recimo tako, kot če je balet, ne, ni plesoča umetnost, ampak je umetnost plesa. In likovna umetnost ima eno skupno lastnost, da to so liki, ki se pojavljajo kot arhitektura zlasti, ne, to mu je bila posebej abstraktna oblika, se pravi, je uporabil likovno umetnost, ne toliko, da bi zdaj rekel, gestalt teorija je tista, na kateri mi temeljimo, ampak je preprosto uporabil atributivno rabo likovna umetnost. Drug problem je v tem, da ko berete od Zorina do recimo enega Vladimirja Levstika, da vidite, da je beseda slika pravzaprav sploh ni bila mišljena kot slika, ampak je bila v literarni rabi črtica, noveleta. In kar je še najbolj važno, slika, recimo, če se spomnite, Kresnik ima kmetske slike, ne? To sicer ni bil Kresnikov naslov, ker mu ga je dal Ivan Prijatelj 1905, ampak slika je bila v bistvu kratka, žanrska, literarna upodobitev. Tako da se v 19. stoletju pod pojmom slika dostkrat skriva čisto preprosto literarno delo. Verjetno je bil Stritar prvi, ki je slovenščino dvignil na nivo, v katerem lahko govorimo kot jeziku estetske izkušnje. Vse, kar je pred tem, Macun in vse ta pripovedništvo in tako naprej, pravzaprav nima tega statusa. Slovenščina se mora dvigniti na eno specifično literarno kvaliteto, da sploh lahko uporablja pojme, kot so ekfraza, da se sploh lahko estetsko izraža in Zorinova, seveda, se pravi Stritarjeva zasluga, je gotov v tem. Recimo, Stritar, ko govori o Jurčiču, pravi, Jurčič dela kot slikar. Se pravi, upodablja na tako, bi rekel, dinamičen, realen, učinkovit način, da so njegove slike zaradi tega vredne pozornosti. Seveda, Zorin je Stritar, oprostite, je seveda uporabil naredil 1861. Leta je neke vrste Vanderjare z eno, z enimi bogatimi dunajskimi ljudmi, so ga vzeli sabo kot hišnega učitelja in to je tudi ena značilnost 19. stoletja, neke vrste grand tour, če smem tako reči, ne, da so šli recimo na Dunaj, v Dresden, v Köln in potem recimo mogoče še v Antwerpen ali v Brusel, ampak končali so zmeri v Parizu. No in tako pot naredi Stritar in pristane v Louvru 1861. Leta in slika, ki je zdaj pred vami, je točno iz leta 1861. Se pravi, nam kaže točen, tako rekoč, če bi rekel, mogoče je ta človek, ki se bo tukaj premaknil samo za en korak naprej, Stritar sam. In to je zdaj tista situacija, v kateri Stritar zdaj pripoveduje svojo zgodbo. Prav v Louvru sem se zaril, ogledoval sem si dve po tri sobe na dan, v eni sobi, namreč Salon Carré, ki je zdaj pred vami, so zbrane najlepše podobe vseh časov in šol in ko stopim danes vanjo, na prvi pogled zagledam podobo, ki sem ji dejal, ta je. Koliko sem do zdaj videl lepih podob vsake vrste. Gledal sem se, čudil njihov lepoti. Kako lepa podoba. To, kar gledam zdaj, to ni podoba, to je misel. A kakšna misel? Tista, ki jo je umetnikova duša vdihnila na platno. To je sveto čutilo, ki se je upodobilo in vidno postalo nesvetim očem. To je molitev in vzdihljaj k nebu. Dobro ti je znana in ni ga morda kristjana, ki je ne bi videl, ali tako ali drugače ponarejene, se pravi reproducirane, že v molilnih bukvicah. In seveda slika, ki jo tako občuduje, in zanimivo, ne, gre mimo vseh mogočih drugih slik, ampak se ustavi točno ob teli in recimo, seveda, zdaj si morate predstavljati tudi to, ko on pripoveduje, da je šel iz ene sobe v drugo in da se je ustavljal, ne. Recimo ta italijanski slikar je naredil še malo orientalskega vzdušja, ampak recimo celotna scena, recimo z kopisti, ki so se takrat drenali po Louvru, recimo
kakšen Petkovšek je, ali pa Juri Šubic, ne, so imeli to izkušnjo, da si ne boste mislili, da so to gledalci, to so pazniki. Ne. In potem recimo ljudje so prišli in so se naslonili na te robove in debatirali. In ta način pravzaprav je tisti, ki je očaral Streeterja, kako se Francozi tet-a-tet pogovarjajo z umetninami starih časov in so z njimi avzdu, ne, ne, so z njimi na ti. Se pravi, ni to neka oddaljena skušnja, ampak ta Murillo, ki ga zdaj vidi, in zdaj moram to sliko končno pokazati, ne, ta Murillo, ki ga je tam videl, je seveda za njega ne samo vrh umetnosti, ampak praktično tako rekoč višji ideal, kot je recimo Sikstinska Madona, ki jo je videl v Dreznu. In tukaj imamo prvič v romanu neke vrste paragone. Se pravi, primerjavo med nečim, kar je bil Murillo, in med nečim, kar je renesančni Rafael. In za nekoga, ki je bil pravzaprav še zmeri po duši, pravzaprav kmetiški človek, ne glede na to, da je bil Streeter najbolj znano, najbolj izobražen. Ampak vendar izhajajo iz nekega okolja, recimo, kjer so bile te, Murillova Madona je bila ogromenkrat reproducirana takrat. In je bila neke vrste sveta podoba zaradi tega, jasno, ker, kot veste, v tem času ravno se ta Marijin kult, Marijino brezmadežno spočetje, silno uveljavlja. In kar je zanimivo, ne, on jo vidi v Louvru, danes jo vidite v Pradu. Maršal Sow je 1813 preprosto skupaj z vsemi drugimi napoleonskimi krajami, ne, prinesel to sliko iz Španije v Louvre in tam je potem visela in pravzaprav njena popularnost je tudi neke vrste raba umetnosti, kajti ko so jo 1852. leta za 500 ali 600 tisoč zlatih frankov, zlatih napoleondorov kupili, je bila to najdražja slika tega časa in je bila seveda tudi časopisna atrakcija, tako kot, nič manj kot so danes kakšni kunsi ali kaj podobnega. Skratka, ta slika je zdaj pravzaprav idol in ideal in postavi jo ob Rafaela in pravi, Rafael je gotovo večji umetnik njegov Murillo, vse bolj sluje in tudi slavno njegovo Madono, če se ne motim, stavi svet nad Murillovo, vsaj slikarji. Pa ravno to je, jaz nisem slikar, s srcem, oprosti mi to besedo, ne, to je pisanski roman, bolj gledam nego z očmi. Sodnik mi je srce. Lepa je Rafaelova Madona, lepša nad vse žene, sveta je in čista. Ali take si moje srce ne more misliti? Nje, ki je pribežališče grešnikov, ali pa, da posvetno govorim, ženski ideal. Ko sem stal pred njo, pred Sikstino, se mi je zdelo, kot bi me ostro gledala ter govorila, kako si upaš ti, grešni zemeljski sin, pred moje sveto obličje. Baročen model, Murillo, je potem seveda ena, bi rekel, en tak topos skozi vse 19. stoletje. In če se boste ukvarjali, kako je barok prišel v rabo, v slovensko umetnost in umetnostno zgodovino in slovensko zavest, boste mogli od, ne vem, od 19. stoletja naprej videti, Murillo. Drug problem, s katerim se sreča Streeter v Parizu, je seveda nekaj, kar v romanu manjka. In to je sodobna umetnost. Zgleda, kot da bi bil pravzaprav zastrupljen z svojo historično vizijo in ničesar ne zvemo o tem času. Naprimer, 1861. leta je bil silno popularen Wagner, tako rekoč izbruhnil je v Parizu. O tem zvemo zelo malo. O drugih slikah, modernih slikarjih, ne vemo ničesar. In zdaj se začenja pravzaprav ena čudna inverzija predstav, kaj je moderna umetnost. V pogovorih, ki jih piše na Dunaju, Streeter pravi, ko se začenja pri nas že ta recimo zgodna, naturalistična, recimo Svetič je o tem pisal, zgodna, naturalistična izkušnja v literaturi,
In se je začel postavljati, seveda, da je narava pomembnejša od zgodovine, motivov. Piše naprimer tole, kar vidite zgori, ne? Priroda, priroda, prav v Pariz pojdi, če hočeš vedeti, kaj je umetnost. Makar ta glej, da boš vedel, kaj je barva. In če hočeš videti resnico, glej Vreščagina. Jaz sem videl nekaj francoskih naturalistov in impresionistov. Kdo se ne bi čudil njihovi tehniki? Tudi jaz sem gledal, strmel, oko je imelo nekaj paše. Tu bolj prijetne temen ali prazno, strašno prazno, mi je ostalo srce. Kaj je pravzaprav videl? Verjetno, v tem času pravzaprav nobenega od teh slikarjev. Ampak recimo, z različnimi reprodukcijami in informacijami so v slovenski prostor prihajali avtori, kot so bili recimo Bastien Lepage, Léon Lhermitte. In recimo Bastien Lepage je bil pravzaprav neke vrste pojem za takratno moderno slikarstvo. Kobilca je v njem premišljevala tako, kot da bi bil on impresionist. In ko je Kobilca iz Münchna prišla v Pariz, je ob Žerveksu, pri katerem je študirala, videla, da pravzaprav to ni impresionizem, ne? Da to ni Monet. Drug avtor, v katerem se moram ustaviti, je Ivan Tavčar. Tavčar je napisal samo dvoje kratkih tekstov v 72. v Zori in potem še enkrat v 90. letih in potem do leta 19. nič. Ampak glede na to, da ima ključno vlogo v Narodni stranki, so bile vse njegove ocene in predstave zelo pomembne. Pravzaprav se zdaj tukaj postal neke vrste recepcijski horizont pričakovanja. Namreč, dokot sme iti slika? Kakšen je liberalni model? In v glavnem jaz se bom ukvarjal predvsem s temi liberalnimi formami ali ideološkimi vsebinami. Tavčar sam ni imel pravzaprav nikakršnega talenta za likovno umetnost, vendar je napisal eno največjih ekfraz v 19. stoletju. V Zori 1872. leta je objavil poezijo v barvah. To je bila neka ogromna slika Wilhelma von Kaulbacha, ki je v začetku 70. let razstavljal sliko tudi na Dunaju. Ogromna je, če si predstavljate, 5 metrov krat 7 metrov. Dokončana že 1846. Ampak kar je pomembno je, da zdaj začne Tavčar pripovedovati celotno zgodbo, kaj se na tej sliki dogaja, kot neke vrste literarno ekfrazo. Recimo, poudarja elemente, ki, seveda to se dogaja v Titovem času, smo leta 70, ne, Jeruzalem je razdejan, ne, in recimo opaz Juda, ki beži, Ahasver, ki beži, ne, vid pravzaprav tako, kot neke vrste, pravzaprav vse katolištvo ni imelo nobene moči še takrat, ne? Ampak on vidi to napoved te velike preobrazbe in predvsem vidi ta zgodovinski idealističen model, ki se mu zdi, da je pravzaprav prava, resnična, idealna umetnost. Ko je dal narediti potem portret, je Jurij Šubic 1885. leta naslikal enega elegana, takrat je bil Tavčar 44 let star. In kar je mogoče v tej podobi zanimivo je to, da je v slovenske razmere Jurij prinesel tipičen salonski moderni portret tistega časa in kar je zelo važno, naredil ga je tako, da ne bi nihče pomislil, da je delan po fotografiji. Se pravi, da ima določene slikovite kvalitete ali pa recimo skrajšave, ne, so se razburjali, da mogoče je ta roka premajhna, ampak Tavčar je bil silno, on je imel težave z ženskami, ne, ampak je rekel, moje roke so pa silno lepe, ne, in tako naprej. Skratka, ga skuša narediti z pravzaprav kot enega francoskega, tako rekoč, elegana, z moderno opremo, tako kot ga bo recimo
V tem času ni nikakršnega literarnega teksta, kjer bi tazga človeka lahko videli. In ga vidite šele pri Govekarju v začetku njegovega romana V krvi. To se pravi, da je za tisti čas je bil pravzaprav to nenavaden štandard. Seveda, zelo malo ljudi je to sliko videli, ampak vendarle popolnoma jasno je bilo, da je postavil ne samo to, ampak tudi recimo, vidite, ta slika, tako kot je zdaj, je visela na takem, na takih tapetah, kot je to v zadi. Se pravi, slika je bila tako, je tako naslikana, da tudi vemo, kako bo postavljena, kako bo na steni z vsem tem akcesorjem, ki je pač sodil k enemu uspešnemu, mlademu advokatu, pri čemer seveda vsi vemo, da so advokati takrat najbolj služili ravno s tem, da so kupovali obubožene kmetije. Tavčar napiše en roman o Ivan Slavel se imenuje, eno povest pravzaprav iz 1876. leta, kjer uporabi Laurencija Žovno kot lokalnega umetnika. On govori o bobovški umetnosti. Kar je zelo zanimivo, namreč, da ne uporabi umetnika, ki bi prišel nekje iz tujine in tako naprej, ampak gre v podobi prvega vaškega slikarja, v katerem se je potem Štefan Šubic prepoznal in bil zaradi tega neznansko užaljen. Praktično pravzaprav imamo vaško sliko, vaškega slikarja, recimo in vidite ne toliko Štefana Šubica, ampak nekoga v tem Laurenciju Žovni, v tem slikarju, ki je pravzaprav slikar, ki upravlja vse mogoče, je pozlatar, poslika kakšno znamenje in tako naprej in tako naprej. Skratka, ves čas imamo opravka pravzaprav s tem, da Tavčar pravzaprav po Šubicu v slovenski umetnosti ne vidi nikogar, ki bi mu bil tudi približen seveda na podobni ravni. In še bolj recimo se zaplete v neki drugi povesti slika Marije iz 1897. leta, kjer slikar Alojz Poljak, ki pa je profesionalno šolan, seveda v bistvu kaže neko ljubezenski zaplet, ki je pomembnejši pravzaprav od samega slikarja. Ampak tako se začenjajo slikari pojavljati v slovenski literaturi. Seveda z Jurjem, ki ga potem vidite v cerkvi na Rožniku, ne, je zdaj pravzaprav, lahko rečem, slikarstvo dobilo tist status, ki ga potem drži še naprej. Namreč neke vrste primat v, recimo, če smem tako reči, kulturi, v vizualni kulturi. In ne samo to, ne, postavil tudi status idealnega realizma. Po mojem mnenju je pravzaprav sama slika, ne glede na to, da je bilo, poznamo naročila in vse, kako se je to dogajalo, ampak koncept te slike pravzaprav nima s tradicijo religiozne podobe v 19. stoletju skor nobenega, bi rekel, direktnega stika. Zdi se, kot da bi slika prišla iz pariškega salona in ne pozabiti, da je v pariškem salonu recimo je bila produkcija cerkvenih slik ogromna. Ne? Paste, ne samo zaradi tega, ker je deloma državo ali pa cerkev kupovala, ampak so bili privatni kupci religioznih slik. Tako da je bil pravzaprav to en velik posel in je v, recimo v procentualno, ne, so bile religiozne slike zelo močno zastopane na salonu. In zdaj je seveda v okviru, mislim, da jo je Tomc naredil, ne, ga naredil tak protorenesančni, ampak tako kot že Messesnel pripoveduje, ne, gre za trenutek, ko Elizabeta dvigne roko in Marija začne pripovedati svoj magnifikat, ne, ampak figure same so vzete po konsieržu, po hišnem upravniku, ampak tisto, kar je zanimivo, je, da je scena postavljena v Palestino. In človek pomisli, če ni Juri, ki je bral Turgenjeva, ki je bral zelo veliko sočasne literature, hočeš nočeš pomislil na Renanov La vie de Jésus iz 1863. leta in pravzaprav eno tako, bi rekel, sveto sceno postavil v nek
če smem tako reči, naturalističen, geografski topos v en tak, v tako lokacijo, skratka, kjer se kaže tudi to, kar Juri potem v svojem poročilu iz Salona pripoveduje o teh novih, lahko rečem, realističnih tendencah. Ampak recimo, poročilo Jurija iz Salona nam ne pove niti ene vrstice o francoskih umetnikih. In tukaj se začne en način poročanja naših, recimo, potovalcev v Pariz, da zmeri poročajo samo o slovanskih umetnikih. Ne? Da je zdaj o slovanskih umetnikih zvedeti se veliko, ne veste pa, da je bilo na tej isti razstavi, ne ravno Salonu, ampak recimo, da so bili tudi francoski impresionistični slikarji. Ta, če smem tako reči, modernizem, kajti to je pravzaprav, kot bi sliko direktno iz Salona, iz Pariza prenesel v naše okolje, je dobil eno zanimivo tehnično utemeljitev v pisanju Ivana Šubica in sicer v razpravi, ki govori o barvah. Ivan Šubic, bratranc, ne, mestni fizik, profesor matematike, prirodopisa, ukvarjal se, recimo njega so mogli vprašati, kdaj se začenja 20. stoletje, ne, Hribar ni bil zihar in je rekel, ne, ne, začenja se 31. kako se, ali ne, zadnji dan, 31. decembra 1900, ne pa 1. januarja 1900, skratka, tako mim grede, ta človek je vedel vse mogoče in je bil po drugi strani tudi sam zelo nagnjen k umetnosti, tako kot vsi Šubici, ampak zanimivo je, da njegova največja izkušnja v življenju je bila, ko je obiskal Makarta na Dunaju in ko on govori o kolorizmu, govori vse skozi izkušnjo Makartovega slikarstva. Recimo ta triumf Ariadne 1873-1874, spet ena ogromna slika, ne, 470 krat 7 metrov, je bila zdaj pravzaprav neke vrste kriterij, koliko daleč seže barva v ali ne bi smela sešti v tem času. In ne samo to, on ga tudi osebno sreča v njegovem ateljeju, ki je bil seveda ena velikanski showroom, kot bi danes temu rekli, ne, in je, kjer je Makars, ker je bil pač papež dunajski slikarski, ne, sprejemal vse mogoče, vse mogoče evropsko gospodo in seveda končno tudi našega Ivana Šubica in prav, ko sem stal iz oči v oči z njim, ne, je pravzaprav njegov duh se za en trenutek ustavil, kajti bil je soočen z genijem, ki ga ni mogoče opisati. Kar je zdaj bolj zanimivo, je, da je 1891. Leta popolnoma v duhu svoje, bi rekel, znanstvene kariere v letopisu Matice Slovenske objavil in spis barve in njih uporaba v ornamentiki, kjer je pa, ko berete ta spis, pravzaprav presenetljivo, da začne z Newtonom, Huygensom, pride do Helmholtza, uporablja Chevreuxa, in te modeli, ki so tukaj gor, so iz Ernsta von Brückeja, iz ene knjige o barvni teoriji tistega časa. Ampak estetski vides vsega tega pa Ivan Šubic uredi ali pa si uredi z Owenom Johnsonom z njegovo gramatiko ornamenta. Ta tekst je popolnoma praktičen. Noče pravzaprav ničesar več razlagati, kot je neka, če smem tako reči, tehnologija barv. Ampak, recimo, prvič imamo opravka, da nekdo piše o komplementarnih barvah, kar je, recimo, za razumevanje moderne umetnosti tako pomembno. Drugič, da, recimo, ko pripoveduje, kako ne se barve uporabljajo, mi zvemo zelo natančno, kakšna je bila notranja oprema, recimo enega modernega stanovanja v tistem času, kakšne barve se takrat uporabljajo. In če gremo še za en korak naprej, recimo, tle se mi zdi zelo važen, recimo, verjetno imamo prvič to, ne, da imate
komplementarne barve razložene od prizmatičnih naprej in potem imate barve prirodnine, se pravi to, na čemer so slikari takrat delali, in to je bila lokalna barva, ne? In ta bi bila seveda barva prirodnin. Drugo je, da imate en seznam, kakšne vrste barv so uporabljali, se pravi tehnični material. Recimo, jaz moram reči, da dolg časa nisem vedel, kaj je surik, in pa sem bil ves srečen, ker sem ugotovil, da je to mini. Ne? In na drugi strani potem imate njihove fiziološke komplementarne učinke, kar seveda bi bilo za recimo enega kritika tistega časa silno zanimivo, recimo, da bi na eno stran postavil kobilčino poletje in recimo, zdaj, ko smo že v 90-ih letih, na drugi strani kakšnega Germa, Grilca, kar je bilo Antona Koželja in kar je bilo še teh slikarjev tega časa. Ampak še bolj važno se mi zdi mogoče to, da se vendar lot tudi psiholoških lastnosti med pozitivno in negativno barvo. Se pravi, da v teh polarnostih on že postal nekaj, kar bi lahko kritika recimo tudi potem v začetku 20. stoletja lahko popolnoma uporabljala. Se pravi, ta izkušnja skozi Chevreuxa in tako naprej je vsaj v tehničnem smislu pri Šubicu že podana. In potem seveda se ne bi nihče več čudil, kaj narediti med oranžno in modro pri Monetu, ker pač to vsak dan doživimo, vsaj jaz, v Portorožu. Anton Aškerc, ki je bil barvit in brutalen v svoji poeziji in v svojem pisanju in v svojem obnašanju, kot veste, je okrog leta 1901 pravzaprav vodilen slovenski likovni kritik. Vsaj, ukolikor kar zadeva njegovo urednikovanje v ljubljanskem Zvonu, se pravi nekje 1899-1900, takrat je največ tega. In v pismu Vatroslavu Holcu Aškerc piše, da se je vse življenje želel pravzaprav biti slikar in je imel prav izredno nagnjenje, bi rekel, do slikarstva. Seveda, ves čas je poudarjal, pišem kot laik, a na drugi strani je odločno sodil, tako kot redko kakšen kritik v tem času. 1898. leta se je odpravil v Zagreb na razstavo Vereščagina in pravzaprav se zdaj začenja ena nenavadna zgodba. Niti en umetnik v drugi polovici 19. stoletja ni tolikrat omenjen in tolikrat, kako bi rekel, pro et contra v debati, kot ravno Vasilij Vereščagin, ki je imel sicer tudi takrat seveda svoj evropski uspeh, in na osnovi tega ogleda piše Aškerc podlistek Med slikami in kipi 1898. leta in ugotavlja pri Vereščaginu ravno to njegovo živo nazornost, plastičnost, drastični prikaz, orientalizem, neke vrste socialno tendenčnost, tudi satiro. Ne. Skratka, v bistvu postavi zdaj ta orientalistični model, ali pa še kasneje potem recimo v tej znameniti sliki, kot neke vrste standard, kaj je sodobno slikarstvo. Se pravi, če ste sprejeli Vereščagina, potem ste sprejeli moderno slikarstvo. Pozite, mi smo tukaj 1898. leta, ampak jaz sem vas še rekel, jaz govorim iz ljubljanskih tal. Jaz se zdaj nisem premaknil niti za en korak preč od izpred Šventnerjeve knjigarne. No, in kar je zdaj zanimivo, ne, jasno, njegova ruščina je bila perfektna, ne, odprav se potem, a ti so že eno znamenito potovanje Aškerčevo v Rusijo, ki je že, bi rekel, etnografsko, etnološko zanimivo branje, zaradi tega, ker so recimo Rusi, kar se tiče javnega kupališča, veliko bolj odprti in neproblematični, kakršno je bilo recimo ljubljansko in tako naprej. In na drugi strani, ker se vplete v ustanovitev Slovenskega umetniškega društva, ne, in tam skupaj z Govekarjem zakuhata eno veliko godljo zoper klerikalce,
V enem pismu junija 1899 Vidicu piše, da so pa zdaj pravzaprav prevzeli slovensko umetniško društvo. Mogoče je zanimivo pri Aškercu to, da ga je v nič manjši meri zanimalo kiparstvo. Namreč primat umetnosti nekako od Stritarja naprej, pa tudi v Primahniču imate to, pa potem pri Lampetu, je, da je kiparstvo pač preveč fizično, preveč brutalno, preveč materialno in da je slikarstvo pravzaprav idealna oblika modernega, vizualnega ali optičnega izraza, pri čemer moram reči, da nihče od teh ni bral Heglove estetike. Ne? Tako da niso zdaj vzeli z Hegla tisto tezo, ne, da slikarstvo je edino sposobno sublimnega, ampak so preprosto vedeli, da je možno v slikarstvu doseči recimo idealne teme, ki se v kiparstvu, kjer je seveda zmeri vezano na telo in to seveda tudi golo telo, zlepa neposreč. Tako da recimo, če hočete videti, kaj je idealni opis ateljeja ob koncu 19. stoletja, je to v bistvu opis Zajčevega ateljeja na Dunaju, ki je pa okranclan in olepšan, zato ker ga seveda spremlja neka dama, ki more Aškercu vse razložiti. Večji problem pri Aškercu je bil pravzaprav v tem, da je že okrog leta 1900 že na prvi razstavi postavil vprašanje, ali so impresionisti oziroma mladi slikarji, kot so se takrat pojavili, prava odločitev za slovensko umetnost. Recimo, njemu se zdi, da je Žmitek pomemben slikar. In pravi, na razstavi morajo biti res slike, ne pa nekakšni načrtovani rebusi, s čimer mer na Jakopiča. In drugo, Aškerc točno postavil slikarstvo v službi nacionalnega, narodno prebudnega namena in z svojimi ruskimi ideali in pa seveda tudi južnoslovanskimi, se pravi Riepin, Bukovac, Brožik, Semiradski, Ajvazovski, na nek način postavi vse v tem liberalnem krogu neke vrste štandard, k čemu naj bi slovenska umetnost težila. In njegov zadnji spev je, ne, kar njemu najbolj manjka, je to, da se nihče od slovenskih slikarjev ne spusti do Adrije in ne slika morja, skratka, da ne postane marinist. Aškerc je bil praktično že leta 1901-2 zunaj pogona. V to situacijo vstop Fran Govekar, ki seveda kot pisatelj za svojo orientacijo proti naturalizmu z romanom V krvi 1896 na nek način poseže bliži k temu, kdo je slikar in kako v romanu upodobiti življenje slikarja. To je seveda ta problematična figura slikarja Tužna, ki zapeljuje seveda Tončko. Ampak na začetku, vidite, je en uvod v svoji elegantni, z najbogatejšim komfortom opremljeni pisarnici in tako naprej, sedi dr. Karol Pajk in piše ravno 9. članek za Narodnega prijatelja. Ne, tle on obudi pravzaprav našega Tavčarja, kot smo ga videli pred časom. Ampak zdaj je treba brati cel roman, o tem je pisal Tone Smolej. Ampak zdaj sva imela debato okrog tega. Zdaj treba cel roman brati od te pasaže navzdol. Namreč na vratih se pojavi vitka, dražesno, lepa, modrooka in tako naprej, plavolaska in tako dalje, to, kar lahko zdaj preberete gor, da jaz tega ne bom bral. Skratka, sam, čisto sam odgovori odvetnik, ne da bi vstal s fotelja, ter je ovil takoj svojo desnico okrog pasu. Se pravi, zdaj se pojavi figura, ki je opisana v literaturi, se pravi v samem tekstu, na tale način.
Kakor majski sen, kakor veliki cvet, je bila videti Tončka v lahni vonljivi obleki. Krilo se je tesno prilegalo krasnemu oprsju, kakor ulito objemalo Tončki vitke ude, pod boki pa se je širilo in se končalo v dolgo težko vlečko in tako dalje. Kakor nežna megla je prekrival vso Tončko najfinejši bruselski pajčolan, ki je bil z briljantno zaponko za lase pritrjen in vrhu glave zavoslan v dražesno petljo in tako dalje in tako dalje. Skratka, kdo je zdaj ta figura? Ne? Koga ima Govekar v mislih? In če zdaj približno pogledamo, recimo Govekar je bil eden redkih, ki je prebral Mutterjevo zgodovino francoskega slikarstva 19. stoletja. Sam en izvod je bil v Ljubljani in sem se mogel zelo potruditi, da sem do njega prišel. Ta Mutterjev spis namreč na veliko in na široko razlaga salonske mojstre na način, kot so temu rekli, štof estetik. Se pravi, se ne ukvarja z nekimi formalnimi problemi. Kako so te ženske zgledale? Kako so se te kokete sprehajale? Kakšna je bila aktualna moda? In recimo, boljšega primera, kot je Žerveksova Valtez de Labinje, ne, ki je bila največja koketa tega časa in za katero je seveda Govekar vedel, si težko predstavljam. Potem sledi ena pasaža, Tončko namreč hoče, ki je poročena s doktorjem Pajkom, kot zdaj vemo, ne, hoče slikar Tužen naslikati in jo povabi v svoj atelje. In zdaj sledi en zanimiv opis, kako je ta atelje zgledal. Jaz sem tukaj vzel namenoma ne čist njegovega, ampak od Georgea Clarena je zelo preprostega razloga, ker tlele boste takoj videli, kako se je Petkovšek matral, da bi on tudi kaj podobnega naslikal. Se spomnite, ne, in niti približno mu ni uspelo. Samo toliko, da vidite en tak atelje z umetnikom. In zanimivo je, da se Govekar pravzaprav veliko ukvarja s tem, kako bi on pojasnil okoliščine tega ateljeja in kaj se v njem dogaja. In jasno, figura, ki mu je edina hodila v glavi, ker se ves čas ukvarjal s teatrom, je bila Sara Bernhardt, ne, in seveda znamenita Clarenova slika, ki je šla po reprodukcijah po celi Evropi naokrog. In potem sledi en trenutek, ko Tončka vstopi v, tako rekoč nenapovedano skoraj, vstopi ali pa nepričakovano, vstopi v Tužnov atelje in tam zagleda en prizor, ki jo šokira, namreč na enem šezlongu je bila neka deklica, ki je bilo ime Manica in je bila točno takole gola, kot je ta bukovac. In seveda zdaj to je drug, ne, tisti, ki se mislim, da celo ste se ukvarjali s tem, da ste študirali reprodukcije v Slovanu, ne, če se ne motim, je bila ena taka tema tudi tukaj v tem seminarju. In Bukovac je bil takrat silno popularen, ne, prvič je bil ta njegov pariški vpliv, ne, drugič Zagreb, slovenski. Recimo zelo zanimivo je gledati, koliko so se naučili slovenski kritiki iz južnoslovanske literature. Ne. Hrvaško literaturo so vsi spremljali, tako da ogromne informacije, za katere mislite, da so prišli iz Pariza, so v resnici Zagreba prihajale. No in jasno, Bukovac in seveda, Tončka je čisto šokirana, ne, ker vidi golo žensko in potem Tužna reče, Manica za danes sva opravila in gospa notarka, ne, Tončka, ne, je zgrožena, ampak motiv je točno vzet, kot bi ga snel iz Bukovca. In potem seveda sledi naprej, to še ni konc. Namreč Tončka se je oblekla, ker ni hotela povedati od doma, kako gre, in je imela samo en plašč. Ampak pod tem plaščem je bila recimo ena super nobel obleka zaradi tega, ker je bila tajna zveza, da jo bo Tužen naslikal. Ampak Tužen seveda si je želel tako kot Manico, ne tako kot oblečen. Ampak recimo, to je zdaj ta, ona naglo je stopala v jesensko in tako naprej oblečena, ampak od spodi ne je bila pa oblečena za ples. In
govekar, ki je med drugim, ki ne ljubu take, bi rekel, erotične zgodbe in tako naprej, je recimo najbrž, ko bi rekel, vizualiziral na ta način. Tretji motiv, s katerim sem imela s profesorjem Smolem eno debato, je pa tale. To je prebujanje Tončke pred poroko, kjer gre za eno zgodbo o žarku. Namreč, ko je začel pisati Govekar v krvi, avgusta 1895, je Vidicu pisal, pravi, da mora realist natančno opisovati in uporabljati za svoj opis dejanje. Mora imeti oči opazovalca in oči opazovalca morajo povesti sončni žarek, ki pada in skače po stvareh. In ta sončni žarek je bilo zmeri vprašanje, ali je impresionističen ali je salonski. In seveda, zdaj, ko poznamo Govekarja, vemo, da o impresionizmu nimal pojma in da je verjetno ta sončni žarek, začne se pa tako, ne, skozi presledek med težkimi pisanimi jutrovimi zastori ob oknu se je ukradel v sobo sončni žarek. Skočil je na širok fotelj ter obsijal ondi nagomiljeno v vidni naglici zmetano žensko obleko. Ljubkojoče je božal vse predmete, trepetal in skakal z enega konca na drugega, potem pa švignil na zran stoječo postelj. In zopet je švigal med damastom, svilo, čipkami, ružem, pa obstal na krasno, snežno-belem komovcu in ga poljubljal. Objemajoč in poljubljajoč ta lepi komolec pa je želel poljubiti vso roko. Žarek je objel, poljubil še belo ramo, skočil na labodi vrat, švignil fino bradico in več kot dovolj. Skratka, kateri žarek je bil zdaj ta? Ne? In po mojem prepričanju seveda nimal nič opravka s kakšnim Renoirjem, ki slika svojo Liz, ne, ko se prebuja tiste sjajne utke, o katerih je potem govoril Ivan Prijatelj, ampak je imel verjetno, ker je bila ta reprodukcija pravzaprav silno popularna in kjerkoli reproducirana, namreč bila je prepovedana mingrede, ne, in je krožila tako rekoč od ene moške denarnice do druge. Gre seveda za motiv, Žerveksov motiv Žaka Rolaja, enega bankirja, lahkoživca, ki se znajde eno jutro in odpre okno v moderni Pariz in premišljuje, zdaj se zagonu ves denar in ne bo mogel svoje ljubice Marie, ki jo zvleče, ena kokota, ki jo zvleče v svojo spalnico, jo ne morem zdržvati ali ne naredim samomor. To je zdaj Jacques Rola, to je po Miseju, ne, ampak je 50 let, to je romantična zgodba, ki zdaj to premišljuje. Zdaj ta žarek pada sem in tja in ko so 1. maja 1878 žiranti premišljevali, ali bi to sliko uvrstili na salon, so jo seveda zavrnili. Ampak zanimivo, ne zaradi akta, ker takih aktov se je valjalo po salonu, kakor hočete. Problem je bil tisto, kar se hotel z žarkom upozoriti. Ne, ta žarek pada na vrsta muslin. Se pravi, kaj je? Zgodba je bila, da je bila ta ljubezenska afera zelo nagla. In ta, bi rekel, ta divjaška neposrednost tega jutra po seksu je bila tista, ki je potem to sliko spravila pod ključ. Skoraj gotovo torej moramo pri Govekarju odpraviti debato o impresionizmu in recimo sliko, kot je Manejeva Nana, je videl šele v naslednjem stoletju. Ampak ena izkušnja je še zanimiva. Župančič, mislim, da je Župančič, poroča, kako so šli skupaj v secesijo in videli, takrat je bila 1901 velika Štukova razstava. In so videli ta greh, Die Sünde, in je bil Govekar spričo tega, pravi Župančič, cel dan zelen v obraz. Tako ga je seksualna izkušnja Štuhovega greha presunila.
Václav Holc, ki velja danes pravzaprav za enega prvih takih, kako bi rekel, profesionalnih ali uveljavljenih kritikov, ali vsaj v mojem času je bilo tako, dokler sem še jaz študiral, ima seveda neminovne zasluge zaradi tega, ker je pač recimo naredil žur fiks za Groharja, ker se je zauzel za moderne slikarje in tako naprej in tako naprej. In ta naveza Grohar pa Holc je pravzaprav prva, bi rekel, ta moderna zveza med umetnikom in slikarjem. Holc je prepričan, recimo, ko gleda jamo, da vidi impresionista. On prav, jama je impresionist in optima forma. On slika vse en plein air, to je v polni sončni svetlobi, kar na licu mesta in to pod vtisom hipnega učinka, ki ga napravi njegov, na njegov vid dotični predmet ob izvestnih bojah in svetlobnih odsevih. Skratka, gospod Matija Jama je impresionist z dušo in telesom in tako takšen ravna strogo po pravilih te slikarske metode. Problem je, da Václav Holc v svojem življenju ni videl niti ene impresionistične slike, niti enega originala. In če hočete pogruntati, odkot pravzaprav on jemlje to modrost, vidite, da je uporabljal Mutterjev spis Geschichte der Malerei, ki ga je uporabljal tudi Jama, ko je pisal svoje tekste, in ki ga je verjetno dobil od Govekarja. V tej Mutterjevi knjigi je pa problem v tem, da so impresionisti pravzaprav zelo skromno tretirani. In v primeru recimo salonskimi slikarji. In da ob koncu stoletja Mutter ne razmišlja več o impresionistih, ampak o tako imenih neoidealistih. Se pravi o neke vrste simbolističnem francoskem slikarstvu. In da je verjetno bila ta knjiga, ne pa recimo Dürerjev spis o impresionistih, tisti, ki je Holca nekako usmeril to, da je začel ob jami govoriti o impresionistih. Recimo en podatek, on pravi, impresionizem so francoski slikarstvo uvedli Francozi Manet, Monet, Renoir in Le Gros. In zdaj, če vidite, aha, Le Gros je noter, se pravi, pri Dürerju ga ni. To se pravi, da je sigurno moral uporabljati eno od teh recimo Mutterjevih knjig za svojo impresionistično teorijo. Znova, včasih vendarle moramo reči, slikari so prinesli moderno umetnost, ne teoretiki. To velja tudi za Vaupotiča, ne glede na njegovo kasnejšo kariero. Ampak recimo, če ko Vaupotič poroča svetovne razstave leta 1900, recimo uporablja imena, kot so Riepin, Constant, Danjan Bouveret, Miketi, Watts, Boldini, Sargent. Kje so impresionisti? Zdaj, seveda, moramo biti tukaj zelo natančni. Ne? On je na široko opisal recimo rusko kiparstvo, francosko kiparstvo in tekst je končal, je ostal nedokončan, tako da možno bi bilo, da je on še pisal o francoskem, ali nameraval pisati o francoskem tudi impresionističnem slikarstvu, vendar do tega ne pride. Je pa tudi res, da je pravzaprav leto 1900 recimo za neko splošno publiko v Franciji pravzaprav tisto leto, ko začnejo impresionizem resno imati. Prej bil impresionizem pravzaprav zadeva zelo ozkih poznavalcev, Diranriela, ozkega kroga ljudi in recimo določenih trgovskih povezav. Recimo 1905 Dürer odpre poslovalnico v Londonu. V Londonu sploh nima nič pojma o impresionizmu. In seveda, glavni kupci so Američani, ne? Ekscentrični, mladi, bogati Američani, recimo tako Baltimore dobi Cohn Collection, ne? Dobi svojo zbirko impresionistov na ta način. Toda, kaj je tisto, kar se njemu zdel najpomembnejše? Ne? Zdaj tisto, da isto odloča o istem. Ne? To, kar je on videl v
moderne umetnosti, so bili vendarle recimo Sargent, zato da ga je sam uporabljal, pardon, zdaj sem se pa zmotil, kako bi dan to preč, to. A mi lahko kdo pomaga? Eno napako sem naredil. A vidite, a lahko daste tole preč? Se upravičujem. Ah, hvala lepa. Ali pa recimo Boldini, ne, ki je imel svoj, bi rekel, vpliv v tistem času in vse zadnje se ljubljanska femme fatale znajde v tej tradiciji tudi v Vaupotiču. Milutin Zarnik, kot mestni upravitelj in človek z velikim vplivom na Hribarja, je napisal eno dolgo razpravo o slovenski, prvi slovenski umetniški razstavi, tudi njegove predstave recimo se zaustavljajo pri Lermitu, kopiral ga je tudi Petkovšek. In edina res izjema, kjer se ustavite, je to recimo, da citira Whistlerja in ta Chelsea z te strani Temze ima naslov nokturno, modro in sivo, srebrno. Vi se poznate zgodbo, ne? On označuje predvsem umetniški interes na sami sliki, onkraj kakršnekoli anekdote. Ampak zdi se mi tako, kot da je ta naslov nokturno potem vplival mogoče tudi na Jakopiča in na njegovo poimenovanje, ker recimo pojma nokturno pred Jakopičem nimamo, ampak če ga je kdo takrat uporabljal, je točno videl to linijo, ki gre od Whistlerjevih motivov naprej. Ali pa recimo o Knopfu takrat niso pri nas nič vedeli, tako da Zarnik, ki je bil šolan v Alžbetovi šoli, ne, je imel nek vpogled v takratno sodobno umetnost. Ali pa recimo Glasgow Boys, ki so od sredine 80-ih let razgrajali v Münchnu in so bili najbolj slikoviti slikari, najbolj barviti slikari. Recimo, to so bile postavke, kaj je moderna umetnost leta 1900 in znova vidite, da se dogaja to, kar je bilo seveda zelo pomembno, namreč, da v času secesije vladajo različne postimpresionistične prakse. In je impresionizem zgodovina. 1896. leta napiše Camille Moclair eno knjigo o impresionizmu in reče, impresionizem je končan. To je tudi leto, ko izide manifest Jean Morea, manifest simbolizma. Skratka, vsi ti pisci so blazno na tekočem. Ampak oni razmišljajo o slikarjih, ki so takrat v salonu, v uveljavljenih razstaviščih ključni. In to niso impresionistični slikarji. Josip Regali je mogoče še ena taka zanimiva figura, ki jo moram omeniti. Namreč njegova predstava je skoraj v celoti narejena na tekstih iz Dunajske secesije, iz Ver Sacruma, iz Bara, ampak spet začenja z ekfrazo. Ne? V lepih jesenskih dneh, ko bodo in tako naprej leteli oblaki, obsevani septembrsko sonce, srebrno, ko zasije nek mir in se naseli slovesna svečanost in tako naprej. Se pravi, ta prvi del je ekfrastična podoba še ne naslikane slike. Se pravi, neke impresionistične ali pa vsaj enega intimističnega pejsaža in to je zdaj uvod v celotno razpravo, ki potem govori o pomenu secesije, in ki verjetno prvič tako natančno v tem drugem delu, vidite, umetnikov namen ni kopirati naravo, sižeja ali predmetje, temveč mora v predmet izliti svojo dušo. Se pravi, da je ta, bi rekel, premik zdaj proti duši in štimungi skozi secesijo posredovan, ne, in recimo, on ima tri zahteve, kakšna naj bo zdaj moderna umetnost. Prvič gre za svobodo ustvarjanja, drugič gre za umetniško osebnost, tretjič gre za enostavnost oblike in četrtič za obogatiti vsebino. Zdaj, to je tako, kot če bi vzel zdaj Ver Sacrum in glavne predstavne mehanizme iz revije Ver Sacrum prevedel v to napoved
slovenske umetniške razstave. In kar je mogoče zanimivo, ne, je, da prvič v tem tekstu omenja Klimta. Jaz ga prej nisem zasledil, tako da recimo se zdaj prvič pojavil tudi Klimt, jasno, ker on piše to iz Dunaja, jasno predstavo, da recimo take podobe v Ljubljani fizično seveda niso možne. Še ena stvar se mi zdi zanimiva pri tem avtorju, namreč v nekratki pasaži Regali, ki je bil pisec, recimo on je leta 1905 napisal in popolnoma objaveno, popolnoma kvalitetno, bi rekel, literarno delo, da je prvi omenil Juliusa Majerja Grefeja, njegovo Entwicklungsgeschichte der modernen Kunst, ki je šla v prvi izdaji 1904 v Stuttgartu, ampak to, veste, to je bilo zdaj tako, da so te knjige so izhajale v snopičih, ne? Tako da nikoli ne veste, kater snopič je imel recimo Regali ravn v rokah in s katerim se je potem on pomagal v svojem pisanju. Ampak kaj je zelo važno, ne? Mutter je bil štofestetik, Majer Grefe je formestetik, ne? In zdaj prije Cezanne in seveda resnična impresionistična, postimpresionistična skušnja in to je seveda zasluga Ivana Prijatelja, ki ima dve karieri pravzaprav. Prva kariera je dunajska, slavistična, peterburška in praška. Se pravi, kjer se on giblje v krogu slovanskih jezikov, slovanskih literatur in slovanskih umetnikov. In zato je recimo njegov preden prej v Pariz je njegov glavni in najbolj popularen Joža Uprka, recimo z eno tako ljudsko motiviko. In tukaj imamo tudi eno Murnovo pismo, precej žalostno, ko vidi, kako gre Jakobič prav naglo na Dunaj in se niti ne poslovi in pravi Murn, jaz sem mogel pa ostati v Ljubljani in edino, s čimer se tolažim, je to, da imam en album Segantinija, in pa imel je knjigo Voljne smeri, revijo Voljne smeri, ki jo je dobilo Slovensko umetniško društvo in je tam videl Hanuša Švajgerja in Uprko in to so bili Murnovi ideali. Potem prije pa ta obrat leta 1903, ko bolj po naključju kot ne prebere Mutterjevo Geschichte der Malerei in opremljen s to knjižco, piše o eni ponesrečeni sliki, ki je bila slaba takrat in je slaba danes in jo vsi poznate in se imenuje Žmitek Poc, ker je slaba, ne bomo preveč o tem debatirali. Ampak problem je nekje drugje. Prijatelj je takrat prvič opazil, da, zelo preprosto, če ne bo francoske umetnosti, potem ne bo nikakršnega razvoja. Kajti on je recimo gledal, kako je Žmitek se formiral, naprimer skozi Repina, ne, te burlake vsi poznate, ali pa recimo skozi Uprko, vam bom pokazal več teh Uprk, da si približno predstavljate, v kakšnem predstavnem okolju živita Žmitek in Ivan Prijatelj, ta je mogoče najbolj znan, ali pa recimo Ferdinand Andri, recimo z slovaškim motivom, ne, Žmitek tukaj sliko in celo prodal za 200 kron, ker je bil kar precejšen denar. Skratka, zdaj ni to toliko važno, ampak skušnja, ki iz tega izhaja, je bila za pozornega kritika tega časa zelo važna. Namreč, recimo, ko je bil v Ljubljani en umetnostni zgodovinar, ki sem zdaj pozabil ime, ampak ni nič hudega, mi je skozi govoril, ja, vi, ki se ukvarjate z impresionizmom, zakaj pa ne gledate v Zagreb, pa Budimpešto, pa v Prago, pa v Peterburg, pa v Lemberg in tako naprej, Lvov, ne, danes. In sem rekel, zakaj bi mi tja gledali? Ja, je rekel, tam so največje primerjave za vaše impresioniste. James Elkins, zdaj sem se spomnil ime, Jim smo mu rekli. No in on, in sem rekel, pa poslušajte, a mislite, da so v Peterburgu gledali Repina, Serov, recimo, ti so šli vsi v Pariz gledati, pariško slikarstvo. Mi ne moramo iz lokalne tradicije razviti nobenega modernizma. Ne? To je tisto, kar recimo slovenska katoliška kritika ni razumela. Ne? In zato ni mogla razviti katoliškega modernizma. Ne? Zato je Prijateljeva skušnja, čeprav je seveda
on je skozi nekako tendiral, veste, k tem, recimo, da bi bila recimo ena taka slika neke vrste moderna, simbolična Heimatkunst slovenska. Zakaj? Odgovor je v tem, v tekstu, v teoriji. Namreč prijatelj, zgodni prijatelj, pred gre v Pariz, skoraj vsi njegovi teksti temelijo na enem, na eni razpravi z naslovom Psihologični paralelizem, kjer je, recimo, tale, ta del je najpomembnejši. On išče povezavo med umetno in ljudsko pesnjo in s pomočjo enega ruskega teoretika najde na nek način možnost, kako se narodna in ljudska in umetna pesem srečata v nekakšnem psihološkem paralelizmu, kar je pa zelo važno, recimo je ta spodn del, psihologični paralelizem temelji na prispodabljanju subjekta z objektom in narobe, se pravi, dan danes se poslužuje zlasti pesnik z njegovo pomočjo tega, da plastično izraža svoja čustva. Cel spis o Murnu, zelo dragocen, je pravzaprav narejen na tem psihološkem paralelizmu in tudi seveda njegov zagovor Žmitka je takšen, čeprav ga je potem seveda brutalno podrl Ivan Cankar. Dolg časa sem se ukvarjal, kdo bi dobro rekel Remi. Verjetno mislim, da je mislil na Remi de Gourmonda. In v zadnjem, čist na konc tega teksta, začne govoriti o vilah. Pravi, priroda se napolnjuje z alegorijami in miti. Vrnile so se vile, ki se je zdelo, da so umrle in tako naprej in tako naprej. Vrnile so se bolj pedantne, se pravi, tukaj prije že znanstveno, saj v nekem smislu ta, bi rekel, ten, Renan in tako naprej. Ampak na konc konča, ne, prostornost simbolov je naslednja. Forma so služeča za izražanje neznanega in menjajo se samo toliko, kolikor pozitivne znanosti opredeljuje naše razumevanje skrivnostnega. Kaj je bilo zdaj to skrivnostno, se vidi v tej lepodobi pesnikov sen Pivide Chavana, ki ga odkrije na Salon d'Auton leta 1904, pri čemer prijatelj pride zadnji dan, ko je bil salon še odprt. In pravzaprav je, so te vile pravzaprav zdaj njegova transformacija, intelektualna transformacija iz ruske v pariško-francosko orientacijo. Na Salon d'Auton je videl Redona, je videl Carriera, je videl Renoirja. Ampak zanimiv, ne? Vidite, on izbere v svojem poročilu tega Renoirja. Ne pa Le Déjeuner de Canotier, ki je neskončno pomembnejša umetnost. Tle se vidi, kako se je pravzaprav Ivan Prijato, ki je bil silno inteligenten človek, zelo tudi intuitivno zelo sposoben, ne? Kako se je pravzaprav do slik vedel, tako kot jih je on takrat občutil, kaj nocno, brez nekega posebnega predznanja, ker edino njegovo predznanje je bil mutar iz Goethen teh mehnih knjižic, ne, ki jih je bral. Tako da je nenavadno, recimo, kdorkoli od nas bi bil recimo na eni take manjši retrospektivi Renoirja, ne, verjetno bi izbral tole iz Philip Collection. Zelo zanimiva je njegova orientacija, recimo, da vzame Toulouse-Lautreca, ne samo zaradi vseh zgodb, ki se bližajo temu, ampak zaradi tega, ker recimo, ko je Ivan Prijatelj v Parizu, on pravzaprav prvič doživi neke vrste socialni preurad. On vidi, da je socializem, on prav na vsaki hiši, na vsaki javni hiši stoji, na vsaki javnem državnem poslopju je egalite, liberté, fraternité. In to mu ne gre v glavo. In prav ljudje na cesti vseh stanov z enako vehemenco debatirajo o recimo, ali je Manet velik slikar ali ne. In na koncu recimo je zelo zanimiv stavek prav, da kakorkoli je bil socializem problematičen, ampak pisci socializma so bili še zmeri bolj kulturni pa bolj kultivirani kot pesjani iz recimo katoliškega kroga. Skratka, sreča se socializmom. Ampak seveda, usoden premik je njegovo srečanje z Sezanom. Zdaj, pri Sezanu
moram reči, da je vsaj moja ocena mogoče malo manj navdušujoča, kot jo pišejo nekateri naši zlobni kolegi. Namreč, on je uvidel Sezana, ampak če berem jaz paralelno tekst, recimo Gazette des Beaux-Arts, Roger Marx objavi eno zelo dobro kritiko, škoda, da jo prijatelj ni mogel prebrati. Ampak, ko berete francoske kritike, te, ki so poznali postimpresionistično umetnost, pri Sezanu vidite, oni so že popolnoma formalno orientirani. Oni razmišljajo o formalnih odnosih. To, tle je že ta definicija, slika je dvodimenzionalna površina na določen način pokrita z barvami, in je ta ploskev, ta posebna ploskev, tista, o kateri zdaj francoski kritik piše. Medtem ko prijatelj gleda pa slike tako, kot da bi gledal Courbeta. On gleda Sezanove slike prav moški in ženska v naravni velikosti, potem dva slikarjevega portreta in tako naprej. Same stvari, ki so prinešene naravnost izpred obličja prirode. Same skice, on ne misli, da so to končane slike. Priroda zateta tu in zateta tam, se pravi, ujeta tu in ujeta tam. In posod se razodeva in posod govori. Boren in skromen se kaže ta naš materialist in pokaže, tle pokažem ta portret, ki ga je opisval. Pravi, majhen potlačen možiček z nizkim plešastim in širokim čelom, z okroglim prihuljenim klobukom, z malimi, kakor svedrom, izvrtanimi postavajočimi očmi, topim nosom, zmršeno rjavo brado in oguljeno obleko. Z eno besedo, največja, najnavadnejša vsakdanjost, del tega, česar je okrog največ in tako naprej in tako naprej. Skratka, ali pa recimo, ko gleda Madame Sezan, takrat v katalogu, ki berete, ne, ni napisan, da je to Sezanova žena. Ne. On nimal predstave. In pravi, v tej ženski, ki je seveda taka, kakršnih je največ delavka s stisnenimi oskimi očmi, skozi katera gleda majhno okno duha. Vse drugo je materija in tako naprej in tako naprej. Madame Sezan, ne. Ali pa recimo Mont Saint-Victoire, La Montagne de Saint-Victoire, predstavlja pa zelenkaste lise, ki so na katerih mestih pretrgane od rumenkasto rjavih, pripovedujoč s prepričljivim glasom veščega gorskega duha, da ni nič drugega tu kot les, trava, drevesni sok, fermenti, zemlja, glina, kamen in pa atmosfera, nebesna modrina, po kateri se vlečejo mlečne črte, ostanke oblakov, kjer je bil včeraj dež. Tukaj pa ni bilo dežja in zato vidiš, da ni tako modro nebo in tudi prašno je in razpaljeno, zato ker ga je vročina in ker je že dolgo suša in tako naprej in tako naprej. Skratka, dela človeških rok v vidu Sezana. Jasno, da Mont Saint-Victoire je taka skusa vse letne čase, ne, in ni bila prav nobena posebna stvar. Ampak tle, vidite, tle je ta moja predstava, ne, da recimo, če priješ ti nepripravljen, tako kot je prišel v bistvu še iz te tenovske, komtovske, če hočete, zolajevske izkušnje, ko je prišel opremljen s to predstavo prijatelj pred Sezana, ga ni mogel brati kot dvodimenzionalno površino na določen način pokrito z barvami. Ampak ga je lahko bral samo skozi pravzaprav en realistični kod. Ampak ne glede na vse to, lahko rečemo, da je prijatelj daleč presegel vse te krige. Če ne drugega, že zaradi tega, ker je sploh pravzaprav prvič opozoril na impresioniste, postimpresioniste na takšen način in ker je spisal en tekst perspektive, ki je najpomembnejši tekst slovenskega simbolizma, ki sicer ni originalen. Jaz sem gotovo, da je bral eno knjigo Charlesa Morisa in to samo do 58. strani, ampak nič hudega. Postavil eno tezo o simbolu, ki se mi zdi izredno važna. Namreč, po eni strani, vidite tam od zgori, ne, v simbolizmu se odpira, simbol je sredstvo in predmet obenem, ne.
misterij, soglasje, slast onostranske glorije objema čustvo, misel in čustvo obenem. In na drugi strani, zato je umetnosti forma izredne važnosti. Vzeta je sicer iz vidne realnosti, a nikdar gola realnost ali priroda sama. In potem je en stav, ki je zelo zanimiv in ga pravzaprav ne znamo filozofsko čisto razčistiti. Čim je kos prirode? Kos prirode je en kvang v natur vi par temperament. To je zolajovska formulacija, tukaj ni nobenega dvoma. Ne? Ampak potem naprej, ne? Potem gre za ta žarek večnega misterija, to je iz Briusova spet vzeto, ampak on prvič postavlja pravzaprav umetnost v eno območje, v katerem narava nima več absolutne vrednosti in mora biti simbol avtonomna, popolnoma samostojna entiteta. In če hoče samostojno kot samostojna obstati, mora imeti popolnoma absolutno svojo formo. In to bi bilo tisto razumevanje francoskega izraza l'art pour l'art, ki ga pri nas nikoli niso razumeli. Pri nas so razumeli, da je l'art pour l'artizem je zadnja skrajna stopna naturalizma. V resnici pa l'art pour l'art pomeni umetnost, ki se zaveda sebe. In to zavedanje je možno izvesti samo skozi formo, ne skozi štof estetik. To je zasluga prijatelja, ko in če ga bomo v tej luči še vrednotili. Prijatelja nadaljuje potem Vladimir Levstik, pisatelj, zanimiv človek in bi rekel multitalent v spisu Babilon svobode, kjer ga omenja samo zaradi tega, ker je prvič pri nas opisan Musée du Luxembourg, tako kot je treba. Se pravi, ne samo akademski mojstri, ne samo velika plejada kiparjev, ampak en dozidan del, v katerega so po letu 1896, Lek Kajebot, ustavili 60 impresionističnih slik. In čeprav ta tekst tudi ni dokončan od Vladimirja Levstika, pisatelja, prevajalca Vojne in miru, če ga ne poznate drugač, zdaj ga je šele Igor Gardina, ga je šele čist pred par leti pravzaprav spet nekak spravil v intelektualni promet. No, ampak, če berete recimo njegove opise impresionistov, so to pravzaprav, je to prvi pogled na Musée du Luxembourg, tako, kot ga pravzaprav Francozi sami niso videli. Oni, Francozi so drveli v Musée du Luxembourg, zato videli Cormona, mogoče še Rodena, da bi videli akademske slikare, da bi videli salonske mojstre. Ne zato, da bi šli gledati impresioniste. To je ena izkušnja. Preden končam, bi samo na kratko še upozoril, da čez ta nivo, ki ga je v bistvu vendarle ta liberalni krog pisal, pri nas uvedel, ni šla na drugi strani usporedno katoliška likovna kritika. Bila je zelo dejavna, zelo zaslužna, zelo razumevajoča. To, kar so nas še učili, da so bile vse kritike leta 1900 pa 1902 samo negativne, ni res, vi berete danes zelo premišljene, preudarjene ocene, ki so daleč od tega, da bi bile samo negativne. No in Frančišek Lampe, vidite, zdaj se začenja pa tisto, kar je bil problem prijatelja, preden je šel študirati v Pariz. Namreč ta strašna tradicija mimetične lokalitete, in to nas še danes tepe, ne? Da umetnost je upodabljanje, mora biti mimetična izkušnja in čez to vse, kar je to, postane problematično. Dobre, ne več za nas, ki živimo skozi konceptualizem, ampak recimo, če bi gledali prvo polovico stoletja ali pa še recimo v socrealizmu in naprej, bi videli, da je bila to resna, resna zapreka. Zato recimo en tak izredno, mogoče najbolj razgledan človek tega časa, Frančišek Lampe, recimo poudarja vrednost Germa, ampak v bistvu gre za eno tako inštitutko, kot so temu takrat rekli, v bistvu za nek žanr, ne, ki bi mogoče bil, če bi se fotografija razvila, bil veliko bolj zanimiv. In jaz imam skozi občutek, da bi mi mogli še enkrat pogledati slovensko fotografijo v konca 19. začetka 20. stoletja in premišljavati, kakšne so bile notranje razmere v kadriranju, postavitvi figur,
in glede na to, kako se to pol kaže v slikarstvu. Ker v slikarstvu je preveč tega, kar ste videli pri Kobilci, da v bistvu gre samo za figuro, ki jo rabiš ti potem, da jo obrišeš. Tle ni nobene psihologije več, tle je samo v bistvu model, ki ni živ, ki je fotografiran in se potem celotna psihična atmosfera zgubi ali pa jo je treba na nov in na drugačen način vzpostaviti. Zdaj ne bom razlagal, da bi mi tudi rabili svojega Jonathana Crerija, ampak na nek način se mi zdi tako, da čeprav imamo sjajne študije, Lampič, Sarival Sostič, Mirko Kambič, moj davni kolega, ne, so sjajno v teh stvarih pisali, ampak recimo, zdi se mi tako, da bi mogoče mogli pogledati, kaj je vizualna izkušnja skozi fotografijo prinesla za to, da bi vstopili v modernost. In kakšno je bilo potem to razmerje do fotografije? Seveda, te ljudje so bili neverjetno izobraženi, poligloti in prav škoda je, da recimo Frančišek Lepe ni mogel končati, ker je prej umrl, eno sjajno razpravo o lepoti. Ampak na kar bi vas rad upozoril je, kjer datum je, 9. august 1907. V Slovencu takrat izide na prvi strani tekst z naslovom Slovenska umetnost. In to je tako, jaz ne vem, kakšno je današnje delo, ki ga ne berem več, ampak težko si predstavljam, da bi bilo na naslovnici napisano Slovenska umetnost in potem bi pisali, vsej Slovenci imamo svojo umetnost, to, kar vsej tlele naprej berete, sem dal še en diapozitiv, tako da mogoče malo od bližje vidite. Ampak šokantno je, da se recimo v enem intelektualnem okolju, ki ga določa Škof Jeglič, glavni urednik za literaturo opeka, za v Domu in svetu, glavni urednik za znanost in prosveto bratranc od Frančiška, Eugen Lampe. Ko berete recimo Nadrahove spomine, kako so bili te semeniščniki šolani, ali pa recimo Škerpčevo zgodovino slovenskega katoliškega gibanja, se pravi, stvari, ki so res pretresljive v svoji ultra, bi rekel, montanističnem konzervativizmu, da se en tak tekst znajde na prvi strani. Meni dolg časa ni šlo v glavo, zakaj. Profesor Šumi je rekel, to je napisal, to je tekst Izdorja Sankarja. Ampak Izdor Sankar ni nikoli vedel, kdo je Štadler, a ja, to zdaj se tle ne vidi. A vidite, kdo je sekcijski naščelnik Štadler, kdo je svetnik Viner, zato ker je on takrat komi končal študije in najdlje, kjer je bil v Zagrebu, se pravi, o teh ljudeh ni imel pojma. Se pravi, ta tekst ni podpisan, je samo črka out spodi in včasih premišljam, recimo, najbolj razgledan šlov tega časa je bil Josip Mantovani, ne, mogoče ste brali njegov sjajen tekst o Beethovnu in Klingerju, ne, 1902, res eden redkih profesionalnih, pa čist dunajskih tekstov. In kdo nek bi se tukaj skril, lahko bi bil Lampe, lahko je celo Mantovani. Skratka, ampak tisto, kar hočem povedati, leta 1907 je pripravljen nekdo, en urednik, tvegati in postaviti v bistvu eno veliko apologijo v Šeničnikovem smislu, na prvo stran časopisa, če seveda ne bi bilo ozadje. Ozadje pa v tem, da je takrat župan Hribar dal eno določeno vsoto, da bi se naredila Slovenska galerija umetnosti, ne, in ideja je bila, da je bila nagradu in da bi nagrad vodila Žičenca. To se pravi, neki so le že imeli tudi takrat v glavi, kako bi lahko grad oživili. Se pravi, to je v bistvu neke vrste šokanten podatek, kajti v tem istem času Korar Flis izda svojo pomembno sicer knjigo Umetnost v bogočasni službi in tukaj mogoče pokažem, kaj, recimo, koliko deleč je segla optika katoliških intelektualcev, kaj je primerno za nas, recimo, en Fürich se je zdel, recimo Flisu, leta 1908, popolnoma primeren za notranjo opremo, toliko bolj, seveda, Jozef Kastner, to je mlajši, ne, Jozef Kastner, der Jüngere, ki je potem seveda žal pokvaril precej
slovenskih cerkva. In v tej knjigi, umetnost v bogočasni službi, ki je sicer namenjena te liturgiji, najdete recimo take spise, take ocene. Moderna umetnost ni samo zapustila visokega svojega stališča in tako naprej, je šla v sužnost materializma, bojuje se zoper krščanstva in tako naprej in tako naprej. In potem spoden del, zaradi česar jaz vsem mislim, da tudi Izidor Cankar ni tvegal in ko je bil urednik, pri njemu ne najdete golih figur. Najdete jih v Slovanu, ampak Govekarja, ampak ne pri... Se pravi, najbolj nevarno je bilo takrat, kadar se spusti proti mesu, se pravi, naturalizmu, aktu, goli figuri. In ta ocena seveda je mogla biti za čas, zlasti za študente, moramo misliti, da je to čas, ko se šola Izidor Cankar, ali pa Stelež, ki sicer te v tem času že na Dunaju, ampak vsem, da je mogla ta knjiga pravzaprav na moderne umetnike in na okolje precej porazno vpliva. Tako da so ušeničnik o njej piše, kako je dragocena kot liturgična skušnja in se jo ne upa povezvati z sodobno umetnost. Ampak človek, ki sem ga prej pokazal, Josip Dostal, druga taka pomembna figura, pa neham, je 1914. leta napisal Pota modernega slikarstva. To je sploh največji, najobsežnejši in tudi strokovno najbolj utemeljen spis o moderni umetnosti pri nas. Vendar je njegova ocena točno obratna od tistega, o čemer piše. Dostal je bil izredno izobražen človek. Jaz sem skušal v teološki fakulteti pogruntati, kjer knjige je imel, zato da bi videl, kaj, iz česa se je lahko recimo Izidor Cankar, iz česa so se sploh naši ljudje učili moderne umetnosti. Recimo, zdaj govorim tako, kot nekdo, ki gre v licejsko knjižnico, pa gre v Alojzijevišče, pa gre v Marjanišče in išče, kje bi se naučil moderne umetnosti. Jaz sem zdaj tukaj v Ljubljani, na teh ljubljanskih tleh. In moramo ugotoviti, da pravzaprav tega gradiva sploh ni bilo. Vse, kar šesar bi se dali naučiti, je imel vse Dostal sam. Je bila njegova privatna, zasebna knjižnica, ki je bila pa izredno bogata. Recimo, on je imel Mayer Grefeja Entwicklungsgeschichte. On je prvi, ki je bral tekste Mayer Grefeja o El Greku, ki so ga takrat razumeli kot konec velikega impresionističnega slikarja. Skratka, on je bil v bistvu izredno dobro informiran. In je potem v Domu in svetu so prvi začele izhajati slike, v bistvu, takrat recimo ste prvič videli Courbeja, o Mileju se je prej govoril, ampak Maneja, Pissarroja, Moneja, Cezana, Van Gogha, Picasso, ne, jasno, da niso tvegali z Picassom kubistom, ne, so vzeli enega iz modrega obdobja, enega Matisa, na primer, nisem našel druge reprodukcije, pa sem ga tukaj dal v barvah. Ampak kar je zanimivo, je, da Dostal na koncu tega svojega invektive zoper moderno umetnost, ki jo pa dost korektno opiše, opozori na dvoje del in sicer na spis Der blaue Reiter. Jaz svoj mislim, da je poleg Izidor Cankar, ne vem, če je on 12. leta bral Der blaue Reiter. Jaz mislim, da je on samo prepisoval iz Tiseja, tako da niti ni bral. To se pravi, da je bil mogoče Dostal prvi človek, ki je pri nas prebral Der blaue Reiter, ker je šokantno, ne? Ampak kdaj? Popolnoma v času, 13. leta, to izide 12. leta. Ne? In drugo, strašno se razbur nad Delonejem in njegovo sliko, ta omaž a Blériot. Blériot je bil, vse veste, francoski letalski prvič leto čez Rokavski preliv in tako naprej. Zdaj je to tako važno, ampak v bistvu pride tako daleč, v svojem razburjenju seveda, da seže do vseh teh figur ali pa recimo še naprej do Noldeja. In jaz sem začel premišljevati, kako je možno, da je on pravzaprav, čeprav je bral, seveda, recimo v Zeitschrift für bildende Kunst, ne, je Max Sauerland napisano dolgo razpravo o Noldeju, ampak če berete cel Zeitschrift, vidite, da je ta Nolde edini tekst o moderni umetnosti, drugače nimate pojma, to kar naenkrat pade Nolde tudi v Zeitschriftu kot nekaj čist posebnega noter. Jasno, da se strahotno razbur, ne, on pravi, mislim, da sem celo dal nekje, a vidite,
Nolde je naslikal zadnjo večerjo, ki je celo žiri berlinske secesije zavrnila, jasno, če je bil pa Liberman glavni šef. Ne? In tako naprej, in tako naprej. In zdaj to lahko berete, da ne bom jaz tega pripodval. Ampak zmeri mi pride na misel, kako strašen bi bilo, če bi vedel, da je Nolde naslikal Slovence. In to, jaz sem se pozanimal v Zebilu. So res Slovenen. Ni bilo nikoli drugo ime. In v spominih imate eno tako pasažo, ki bi se jo dal primerjati s tem, ko Nolde pripoveduje, kako je bil v enih takih špelunkah in tako naprej in tako naprej. In je en tak par ujel. On ima več drugače od teh parov. Ampak meni ni šlo v glavo in se rekel, a so slavo, a so res di Slovenen. Ne? In mi je potem kustos odgovoril, ne, zares so Slovenci. Ampak naj zadošča, v taki črti vodi pot modernega slikarstva v propad. Slednji se bodo morali spametvati, zgledati, da se nismo in da smo udarili popolnoma drugačno pot. In kar je mogoče še bolj tragično, je neka ocena dostala iz leta 1913, ne, za Jakopiča, kjer, vidite, se vidi, ne, lahko preberete, ni treba meni govoriti tega, ampak recimo, kjer pravzaprav v trenutku, ko Jakopič v enem zelo pomembnem prelomu v svojem razvoju, seveda, to so zdaj te idiotske letnice od leta 1904 do 1914, nonsense. Sliko, ki jo vidite, je leto 14, pa basta, ne, ampak vse, ne, kjer ga pravzaprav po eni strani res pokaže zadnji ekskluzivni impresionist v Avstriji, kar sploh ni res, če ste hodili na razstave secesije, ki jo je vodil takrat Engelhardt, ker je Klimt izstopil, ste imeli tega impresionizma, kolikor ste hoteli, ne, in tako da to niti približno ne drži, ne, ampak recimo ena taka teza, ki je pa zelo podobna tezi avstrijskega kritika Zellingmana leta 1905, ko reče, ko zelo kritično piše o razstavi v secesiji in zelo kritično obravnava ravno Groharja in pa Jakopiča. In na koncu, zdaj pa res končam, slovenski umetnostni zgodovinari, prvič, niso se imeli kje učiti. Recimo, oni so prebrali v Zori, kaj je August Gigon govoril o moderni umetnosti, zato, ker je o tem pisal Stele. Zagovor, neke vrste zagovor moderne umetnosti. Ampak leta 1910, ko je v Rimu, je za Moleta še zmeri Böcklin. Prav, nihče ne izraža duha naše dobe tako dobro. Leta 1910. Stele, genialen tekst, o tem se zadnjič predaval na Sazuju, apologija moderne umetnosti. Prvič razvije formalno teorijo, prinese Dunajsko šolo k nam. Ampak kje? Na Steinhofu, ne? Se pravi, na Otu Wagnerju, deloma tudi seveda na našem Plečniku, ne? Ampak recimo, vsejen, tle imamo prvič Herbertov problem noter, tako da to bilo ena posebna, oziroma v tem sem jaz imel eno posebno razpravo. Ampak tudi Jakopič, z namenom ga pokažem kot vojaškega kurata v Grasu 1915, pa potem na Dunaju 1916, prosim? Izidor Sankar. Je bil na sliki, ne Jakopič. Sorry. Izidor Sankar, seveda. Ampak recimo, knjiga, ki jo 1908 Izidor Sankar odkrije, je nekaj nezaslišeno konzervativnega. Böcklin, glavni mojster, Jožef Strigovski, Die bildende Kunst der Gegenwart, knjiga, recimo, ki je bila tako popularna, da jo je na eni strani radikalna omladina razglašala in na drugi strani Zora. Vsi so jo brali, nihče jo ni citiral, ampak Böcklin in Goethe sta glavne figure v tem. Zelo težko, če niste še v Pariz, je bilo sploh vedeti, kaj je zares moderna umetnost. In ko je v Musée du Luxembourg, ne, je Izidor Sankar navdušen nad Rodenom, nad Tratnikom, nad Jakopičem in mogoče je to eden
tak svet trenutek. Vidite, recimo, tle vidite, kako morate paziti, kot sem prej govoril, ne? Eno je fotografija in drugo je slika, ne? Morate biti zelo, zelo pozorni, to je, ta babica pripoveduje. To sta bile dve slike, ki sta bile juxtapozirane na tej razstavi. In druga je bila pa, drugo je bil tale za gospodarja, kot se je takrat imenovala, ne? No, ampak mogoče je edinkrat, ko res rečemo, zdaj pa Jakopič, Izidor Sankar, formuliral eno ključno tezo, ne? Se pravi, če greste v barvi do neke radikalne točke, potem tudi impresionizem ni več vzdržen in potem nastop, seveda, vidite, on uporablja besedo, ne vem, če se tle kaj vidi, ekspresionist. Vidite, uporablja čutno vrednost barve in tako naprej in tako naprej. Sankar, leta 1913, on ne govori o ekspresionizmu kot Die Brücke, Der Blaue Reiter, Nolde, etc., ampak uporablja nemško besedo Ausdruckskunst. Kajti, to je tista teza, ne? Prava umetnost je impresionizmus, Eindruckskunst in ekspresionizmus, Ausdruckskunst skupaj. To je bila Jakopičeva teza in še seveda zanimivo je recimo to, ne? Te slikce so bile poslane okrog tako kot kartoline, tako da ste jih lahko kupovali. Sem zelo presenečen, ker recimo, da je te slike objavil v Domu in svetu za tisti čas vsekakor nekaj nenavadnega. Ampak njegova duša, Izidorja Sankarja, je bila Delacroix. In recimo, medtem ko vsi mi tam mlajši, ne, začnemo z analizo tega šopka in premišljujemo, zakaj ta šopek ne formulira tudi tega hrbta, zakaj tonsko slikarstvo nastop, namesto da bi bili komplementarni kontrasti, absolutno glavno pravilo skozi celo sliko, se Izidor odloči za Delacroixovski, meščanski in za moje pojme overrated zeleni pajčolan. Stele je v enem pismu 1912 zapisal, Jakopič mi je pa velika uganka. Zdi se mi, da njemu sploh ne gre za nič drugega, kot za problem barve. Najskrajnejši impresionizem, katerega alfa in omega je barvni flek. Telesna zanga sploh ne eksistira. Kako se tebi zdi, to piše Izidorju. To je vprašanje za jutri.